V javnosti se pogosto navajajo raziskave, ki naj bi dokazovale, da ni razlik v razvoju otrok, ki odraščajo v istospolnih skupnostih in v družinah z očetom in materjo. V skupini za razvijanje kritičnega razmišljanja smo se odločili za pregled raziskav, navedenih v izjavi Društva psihologov Slovenije v nadaljevanju DPS letos marca. Odločili smo se za pregled teh raziskav, predvsem z vidika njihove verodostojnosti. Pregledali smo zelo enostavno velikost vzorca in način vzorčenja v teh raziskavah. Dovolj velik vzorec in izbira vzorca na podlagi verjetnostnega vzorčenja sta namreč osnovna pogoja, če želimo rezultate neke raziskave posplošiti na širšo populacijo. To se pravi, raziskave navedene v tej izjavi Društva psihologov smo pregledali in tu kriteriji, katere smo obravnavali, so bili, da so bile raziskave empirične, da so imele kontrolni vzorec in da so merile dobrobit otroka, razvoja in ne nekaj drugega, naprimer delitev dela med različnimi zakonci partnerji. Ugotovili smo, da so izmed 31 navedenih študij imeli samo dve raziskavi vzorec zbran na način verjetnostnega vzorčenja. Enote vzorcu morajo biti zbrane na način, da rezultate raziskave lahko posplošimo na celotno populacijo. To pomeni, da ima vsak član populacije enako možnost priti v določen vzorec, ki ga raziskava preučuje. Vzorec raziskave, na podlagi katere lahko ugotovite posplošimo na celotno populacijo, mora obsegati 400 naključno izbranih enot. Pri tem se opiramo na mnenje sodnega izvedenca Stevena Noka iz leta 2001. Pri tem seveda mora tudi raziskava vsebovati kontrolni vzorec, ki ga pa večina izmed raziskav, ki so bile navedene, tudi ni imela in se zaradi tega nismo vključili v našo raziskavo. Nobena izmed raziskav, ki jih navaja DPS, tega pogoja ne izpolnjuje, to se pravi pogoja 400 enot v raziskavi. Vzorci se gibljajo od 15 do 100 enot, v povprečju smo izračunali, je v raziskavah 45 enot. Preglednico si lahko ogledate oziroma približate tukaj na platnu, kjer so navedene raziskave pod imenom avtorja. Navedene so številke vzorca, kontrolni vzorec in način vzorčenja. Na podlagi teh dejstev smo prišli do podobnega sklepa kot že nekatere druge raziskave, je sicer, da velik del študij, ki dokazuje, odkriva, da ni razlik v razvoju otrok v istospolnih skupnostih in v družinah z očetom in materjo, niso relevantne za celotno populacijo. Ker so bili podatki velike večine študij pridobljeni na premajhnem vzorcu in na neverjetnostnem načinu vzorčenja, so to lahko le podatki za tisto določeno vzorčno skupino, teh podatkov pa ne smemo posplošiti na celotno skupino. Poleg tega, da bi morali biti vzorci večji in bi moral vsak raziskav biti oziroma vzorci zbrani na verjetnosti način, bi morali biti tudi daljše, potekati longitudinalno, da bi zajele vsaj eno ali dve generacije. Zaradi vsega tega menimo, da tovrstnih raziskav ne moremo in ne smemo uporabljati kot končni in pravilni odgovor na vprašanje o razvoju otrok v istospolnih zvezah. Zatrjevanje v tej smeri razumemo kot zavajanje ljudi. Hvala lepa.